sì, Gesù ti mio dani. Se o cru cru bisa, nini do ti pismi. Ne ljubiš, pokaži najtobi. Viš da te ljubim i vidno tebo, ko s vitrom sam, vidno ti si z menu. Začitka ne poznam i konca ne, a vidi da si meni vse. Obljuba tvoja v meni, ko postoji leži. Beside tvoje nižne, nikamo ne beži. Obljubio sam se tebi i meni si se ti. Brez tebe novo jutro, nikdar se ne zbudi. Začitka ne poznam in konca ne, a vidi, da si meni vse. Ti si meni vse. Z mano hodi v vetru, oh, in kamor gre. Pokaži naj to vem, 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 pokaži, pokaži, pokaži naj to vem. Včasih strah me je drhtim, s krenko mislijo zaspim, tak to zarežem naju, se bojim. Poslan od skoraj si nekje, svet pozabil je na me, ti v množici izbral si moje ime. Včasih z mano je težko, k sebi stisneš me skrbno in rečeš, veš, vse v redu bo. Skupaj zmoreva prav vse, kar lepo ni in kar je, ker drug za
Ujemite vaše spomine, video storitve Ivanšek. Naj vaši najlepši dogodki ostanejo v trajnem spominu. Snemamo in fotografiramo poroke, osebne jubileje, prejeme svetih zakramentov, pa tudi zabave, predstavitvene videe in razne prireditve. Pokličite 031-613-264 ali nas poiščite na spletu. Z veseljem bomo prisluhnili vašim željam. Video Ivanšek.